Hvaležno pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. Oj, kako se pa zdajle moj kortizol lepo niža in vedno bolj dobro se počutim. Urša nam bo razložila, zakaj prihaja do tega. Ob božanju dlake, zdaj je to pasja, mačja, pač kjerkoli dlaka zelo blagodejno deluje na človeka, umirja, utrip sprošča, pritisk se znižuje, hormoni sreče se sproščajo, to je približno tako, kot če bi jedli čokolado. Dobra dieta, ne? Ja. Če greste torej na dieto, kupite si enega hišnega ljubljenčka, pa boste skušali, ne? Če pravi, da je isto, kakor... Pa še šport je zraven lahko. Pa še šport, ne? Ljubkovanje živali naj bi torej zdravilno vplivalo na človeka? Zdaj, zdravilno mogoče ni najbolj posrečen termin, ne? Vsekakor pa pomaga pri izboljšanju zdravstvenega stanja lahko. Ravno s tem, ker pač preko živali, ki nas sprejmejo takšne, kot smo, je čisto vseeno, kako izgledaš, lahko preko njih, preko motivacijskega njihovega elementa, lahko dosežemo določene napredke pri uporabnikih. Tako da ja, delujejo zelo dobro. Sicer pa zadeve se merijo lahko, ampak skaj, daj glavo gor. Zadeve so merljive, sam je pa zelo dolgotrajen postopek to. Pa te terapije z živalmi, ki so, ne samo z psi, tudi z mačkami in z drugimi verjetno, a je to kakšna taka new age zadeva ali se je to že včasih uporabljalo? Zdaj, pri nas smo mi, naše društvo je 10 let, zdaj imamo ravno 10 let. A je možno, da smrči? Ja. Dejansko smrči? No, fino. Gode, prede. Naše društvo zdaj imamo 10 let, smo prvi, ki smo začeli s tem pri nas, tako bolj, bom rekla, bolj uradno, drugače pa to ni nova zadeva. To recimo v Ameriki je več kot 40 let že to, tudi drugje v Zahodnji Evropi to že nekaj časa delajo. Je pa to bilo že tudi prej, že v stari Grčiji, so že se ukvarjali ne tako na ta način, ampak so uporabljali živali za ljubkovanje in za boljše počutje. Katere živali pa so primerne? Mi najbolj poznamo pse in pa mačke, ne? Ja, zdaj poznamo tudi hipoterapijo, to je terapija s konjem, pa alfa-terapija, terapija z delfini. Zdaj, pri nas, kar mi delamo, imamo poleg psov in mačk v našem društvu tudi miniaturno ameriško pujsko, pa miniaturnega ameriškega konjička, kokoška, činčila, afriški beloprs, ježek. V glavnem, zelo velik repertoar živali je. Katere so primerne? Primerne so tiste, ki seveda so zdrave, so v dobri kondiciji, predvsem pa morajo zelo rade biti, zelo rade se morajo pustiti, če to rečem po domač, cartati tujcem. Ker imamo tudi živali, ki ne želijo kontakta s tujcem, s tako živaljo ne moramo delovati prav pogosto. Jo, ti se pa res rad cartaš. Skaj je star že 10 let, ne? Skaj bo star 10 let. A bo star? Marca meseca, ja. In on je zdaj v službi dejansko? On je v službi. On je zdaj v službi. Jaz bi zelo tako službo, da bi me čohali cel dan. Se je ravno zanč rekel učenec v šoli, da ima zelo dobro službo, leži, se pusti čohati in priboljške je. Aha, no to je v redu. Za koga pa je terapija z živalmi primerna? Načeloma za vsakega človeka, razen če niso zraven kakšne alergije, to je treba paziti, potem kakšna vedenjska stanja, ki lahko povzročajo stres pri živali, na katere seveda moramo mi paziti tudi, poleg terapevta zraven, pa potem tudi kadar ustanova ne želi kontakta imeti, da pač ne dovolijo vstopa, pa takrat pač ne moramo prijeti. Drugače pa načeloma, tako kot meni ali pa tebi pomaga, že samo to družba živali, lahko pač usmerjeno tudi delujemo na uporabnike s posebnimi potrebami.
Ampak se mi zdi, da včasih recimo je več ljudi imelo kakšnega kužka, pa mucka, pač hišnega ljubljenčka, ampak ta tempo 21. stoletja, ki nam ne dopušča ravno dosti prostega časa, se mi zdi, da se vedno manj družin odloča za kakšne kužke in jaz sama vem, ko sem imela 2 psa, to so se me izogibali kak hudič križa, ne? To so šli pol metra okrog mene, minimalno, ne? Pa kar čudak sem bila, ko sem imela 2 psa, mislim, se mi zdi, da je vedno manj tega, da je vedno manj časa za tega in da se vedno več otrok boji psov, sploh pa takih mrcin, kakor je Skaj. Ne vem, če bi se jaz prav strinjala s to tezo. Ja, jaz bi bila ful vesela, da se ne bi, če ni res, ne. Moram reči, da zelo veliko ljudi se odloča, posebej zdaj je ta čas, ko bojo kužki postali darila ali pa muce. Aha. In potem pridemo do tega, da ko recimo kupimo malega luškega kužka, zraste to v tako tele. In če ni primerno vodeno, socializiran, vzgajan, seveda nastanejo problemi, takrat potem navadi ali ob prvih počitnicah ali v prvih takih problemih, potem je ta žival zavržena. To je bolj v zadnjih letih večji problem. Ravno prejle sem brala o enem kužatu, kako je 30 km tekel po cesti za avtom, ko so ga pustili. Ne? Pa opažam tudi, da vedno več puščajo oziroma zapuščajo starejše živali, ne? Ker je pač nega oziroma pač vzdrževanje starejše živali, posledično z boleznimi, ki pridejo, ne, je majčkeno dražje pol. Ne? Časi so pa pač taki, da si nekako ne moramo več tega privoščiti. Ne? Je pa tako, da mi v društvu izvajamo te kinološke urice, a ne, kjer učimo otroke o odgovornem skrbništvu, o pravilnem pristopu do psa, o pravilni negi živali in se to poskušamo vplivati preko otrok tudi tako rekoč na starše in tudi to dobimo feedback nazaj, da tudi starši potem povejo, ne, ja, nam je povedal otrok, da je bilo to pa to, v glavnem smo zadovoljni, da gre to naprej, da se zavedajo, da je to odgovornost za celo življenje, pač celo življenje živali, a ne, to je lahko tudi 15-20 let, ne. Prav, to je super. Omenila si, ne moram mimo tega, terapija z delfini. Ja. Delfini so ena taka bitja, ki imajo neverjetno modrost, ki jo prinašajo temu svetu in tudi sama sem imela priložnost, da sem plavala in se 45 minut v vodi družila s popolnoma divjim delfinom, nič terapevtskim ali pa karkoli in moram reči, da v vodi, ne, ko si v vodi zraven njega, ni nič taka mala ribica, ne, je kar oreng stvar. Terapija z delfini tudi pri otrocih, ne, s posebnimi potrebami, predvsem, ne. Zelo dobro vpliva. Zdaj, ali je to samo sama bližina delfina, ali je pa to prav delo z delfinom, se pravi neko žoganje, ne, ali pa, zdaj jaz to zelo dobro ne poznam, ker nisem tukaj pač doma v tej terapiji, ampak vem pa, seznanjeni smo s tem, vem, da vpliva zelo dobro, tudi ena naša družina je bila na tej terapiji, mislim, govorim naša slovenska družina je bila na terapiji z delfini in vem, da je bilo zelo uspešno, no, tako da je pa to seveda pri nas tega ni, to so naše sanje, da bi mi to imeli enkrat. Zdaj, tukaj imamo tudi zagovornike, da se delfinov ne sme imeti v ujetništvu in tako naprej. Zdaj, če je to rojen v ujetništvu, je to neka druga zgodba, ne, tako, ko govorimo o živalih, ki so rojeni oziroma skoteni v živalskem vrtu, a ne, oni ne poznajo, ne bi preživeli v končni fazi vzunaj, ne. Je pa to precej neinvazivna metoda, ne, tako da pač te alfa sound, ki jih delfini dajo, zelo dobro delujejo. Saj, če pogledamo, na primer, to plavanje na morju, zagledaš delfina, si že ves vesel, ne. Pa čeprav tam sam skače, vidiš na obzorju, da skače, ne, tako da to je pozitiven vpliv na človeka, ne. Taki zelo so igrivi. Imate tudi pujska, kako pa z majhnim pujskom poteka terapija, no, to pa zelo zanimivo. Zdaj, naša Megi je pravzaprav na začetku svoje profesionalne poti, ne, ker imeli smo že eno Megi, pa je žal letos poleti nepričakovano nas zapustila. In potem je pa Meta dobila novo Megi, slučajno isto ime, ni da bi dala ona, je že bila imenovana Megi. Ker pri Meti je pa tako, no, ljudje jo poznajo in ponavadi, ko se nekdo naveliča živali, pokličejo, počakaj, Skaj. Pokličejo, Skaj ni ravno vajen fotelja, tako da to je v bistvu prvič v življenju, da je on na fotelju. A res? Ja, pa, no,
Lej, nauži se, prijatelj, ker ne veš, da je to zdaj spet naslednjič, da za te bodo leteli. Upam, da se ne bo zapomnil to za doma. Ja. Bo prišel kar domov, kar je, pa ko pa ti je, pa se jaz sem pa na hotelu. Ja. Tako da za Meto, recimo, ki ima te živali, ona ima večino teh živali drugih, so pač ljudje navajeni, da lahko... Se ne gre dol, pejdi dol, če. Po moje, on bi bil pol bi bil gor, pa pol bi bil dol. Ne more dol. se odločiti zdaj, ja. V glavnem, pol k njej prinesejo te živali, ko se naveličajo, in potem ona poskrbi, da se počasi skaj. Počasi, prijatelj. Nisi več mlad, veš? No, frizura popravi. V glavnem, tako da ona potem prevzame te živali in poskrbi, da se pač, ali če je treba socializirati jih, da jih še to uredi in potem tudi poišče nov dom za njih. Nima ona zdaj celega živalskega vrta zaradi tega. Ima neke svoje živali, ampak to. V glavnem in ta pujsa je na isti način k njej prišla. Zdaj, za pujse je tako, oni odraščajo 5 let, tako da je to še proces. Ona je zdaj 1 let, oziroma 1 let je stara in to je zdaj proces še šolanja, odraščanja, ampak Meta je zelo dobra v tem, jo je že toliko, to je pa rezultat. Meta je pa že toliko jo dobro socializirala, da že lahko hodi na obiske. Zdaj, prav direktne terapije z njo še ne izvaja, so pa to aktivnosti in tudi delno terapije. Hvala lepa, da obstajate in da ponujate terapije s takimi biti, ki prav zares nič ne obsojajo, ampak nas sprejmejo takšne, kot smo. Naj nam bo to v poduk, da tudi mi ostale sprejemamo takšne, kot so.